in jo predati potem pod okrilje teritorijalne obrambe. Uspelo nam je organizirati policijo, jo vojaško usposobiti, jo pripraviti tudi za delo, ki ga policija v normalnih demokratičnih državah ponovadi nima. Spoj teh dveh struktur je pravzaprav predstavljal nek unikum. In njemu, ter seveda izjemni organiziranosti, tudi civilnih struktur v vojni, pred vojno, tistega dela, s katerim smo v glavnem blokirali jugoslovansko armado, da ni mogla razviti svoje formacije in praktično nikjer nismo dopustili, da bi se frontalno osekali z njo, smo jo vedno zadržali v okvirih, kjer svojih sil ni mogla razviti, se imamo zahvaliti, po mojem mnenju, za ta uspeh v desetdnevni vojni. Hvala lepa. Hvala lepa, Ivan. Ste se kdaj vprašali, odkot pravzaprav se je pojavilo to nekaj prvič? Jaz sem tukaj najstarejši za tem omizjem in vam lahko povem, da nekateri pišejo, kako smo bili po nekih silnih kriterijih izbrani v vodstvo zaščitne brigade in tako naprej. Ne? Kdo vse ne se imenuje in tako je, bo to vse super. Ne? No, resnica ni čist taka, ne? Zdaj, nihče ni se nič vprašal in verjetno smo bili izbrani po kakšnih, ne vem, po partizanski provenjenci ali takega. No in jaz sem bil načelnik varnostne službe zaščitne brigade, si morate misliti, kakšno zaupanje sem mogel imeti v prejšnji državi. Šef obveščevalne službe je bil pač prav tako en Milan, da se spomniš. Ja, potem šef te sanitetne službe je bil znani kirurg ortopedske klinike in bil še finančnik, ki je zdaj direktor banke. In mi smo bili tistih pet, ki nismo imeli kaj početi, ker v mirnem času, ne, v teritorijalni obrambi te službe niso delovale, ampak so bile samo, kako ste temu rekli, po položaju, kako je bilo to, formacijsko nekako določene. Ne. In mi nismo imeli kaj početi in na orožne vaje smo mogli pohoditi vsako leto. In ležimo tam enkrat, oni popodanski senčki maja meseca, ko se nam približuje nek mlad podporočnik. Ga gledamo, a gre manj, da ne gre k nam, ne? Ker mi smo pač v senci ležali, v narekovaj se reče grdo, ampak zelo, kako bi rekel, brvito. Štabski pacavi smo rekli, da smo, ker nismo imeli kaj početi, ne? Drugi so trenirali, pa to je skakalo okrog in to. No, ko pride tam en mlad poročnik in stop, udar spet tam in tisto, kar se je zapomnil, kako mu je roka zavibrirala, kaj se lutiral. Mi smo pogruntali, kdo zdaj od nas bi moral vstati ali pa nekaj reči, ne? Ker pač mi smo imeli neke čine, že smo bili toliko starejši od njega. In takrat sem rekel, Tone je edini vojak med nami. In to se je kasneje, ko je postal tudi načelnik štaba zaščitne brigade, jasno pokazalo. Edini pravi vojak v tej druščini bil Tone. In potem je bo pa potem maja, junija, meseca 1990 eno čudno navado. Mi smo se na orožnih vajah marske pogovarjali, jaz živim ob nekem potoku in so me zanimale male elektrare in vse take stvari, takrat je bilo to zelo popularno. In enkrat junija, meseca, me Tone pokliče v njih 11. zvečer, mogoče celo malo kasneje. A z doma, ja kje pa čem bi, Bog pomagli, ne? Prav bi jaz k tebi prišel, a te še zanimajo male elektrarne? Lepo vas prosil v 11. ponoči, ne? Jaz, pravzaprav, nekaj že mora biti, sem si mislil, ampak nismo pa pojma, kaj se dogaja. In to ne pride k meni, res z eno rolo papirja je v mojem kabinetu, da na zid mi pokaže, pa tako je, sam pogled, ok? Pa so šla pa koliko se delajo ogledi za male elektrarne, od pol noči do potoka, ne? In takrat sem jaz zvedel za to akcijo, ki jo je ta Lešterica vodila in peljala. In meni se zdelo to nekaj izjemnega, nekaj res izjemnega. In jaz nisem bil del te akcije, ker pač nisem šel v univerze in tako naprej, ampak me bo veselilo, da obstajajo v Sloveniji ljudje, ki mislijo naprej. In tega nikdo ne bom pozabil. Pustimo odlikovanje in vse ostalo, ampak to je nekaj zelo pomembnega. Tako da, Tonetu in seveda
kompletnemu omizju temole gre na ena velika zahvala, da smo mi pričakali tiste težke dneve dobro pripravljeni. Tako da to, ne, to je bil moj uvod, ne. Vsi, ki vsi poznajo, ampak vse ne se moram to povedati. Zvoli. Torej, spoštovani predsedujoči, dovolite mi, je Miha, mi smo prijatelji, sicer. Spoštovane dame in gospodje, jaz sem izjemno počaščen, da sem danes povabljen v to sredino, da lahko tako s prve roke povem to, kar vem, tudi kar čutim, kajti vse bolj, in tudi takrat jaz rad govorim to, bolj to, kar čutim, ne rad veliko govorim o tem, kar mislim. Kajti raje kot z možgani mislim srcem in me je pač moja praksa malo nenavadna potrdila, da je, da je tako bolj, da je tako prav. No, torej, mi vojaki, ker je že Miha predstavil za res pač, nek profil, zgledni profil vojaka, pravimo radi, ko sekajo topovi, se pištol ne sliši. In primerjava, s tem bom začel, med mamo in med predhodnima uvodničarjem, ne mamo, je pravšna v večjih pogledih. Janez Janša, Igor Bavčar, lahko bi imena tudi zamenjal, sta v mojih očih usodni tandem slovenske osamosvojitve. Nikomor ne raskam, nakurim kogarkoli, ki mislim, da je treba, pa tudi ona dva sta že kakšno grenko iz mojih trb, ko smo jih ustrišali. Tako da ne mislite, da gre za to. Pa zato, ker čutim in vem, da je temu tako. Nadaljujem v stilu topov in pištol. Bila sta danes uvodničarja. Jaz ne bi želel svojih 15 minut, pa če se je bilo njima dovoljeno kakšno minuto več, prosim mi pa pol minute meni dovolji več od 15, izrabiti res učinkovito, efektivno. In da bi to lahko izrabil, kaj ne ti mu rečem, jaz danes praznujem, jaz imam danes 54 let in jaz sem danes... Praznujem na način bojevnika in upornika, dostojno, v fajtu, fajtu z resnico. Torej, naj mi bo oproščeno zaradi tega, kakšen spodrsljaj, jaz sem do tu, moram že danes kar prenekateri šampanček že popiti. In ja, seveda, kako pa se spodobi do praznovati brez tega, si ne razumete. Sem posebno običajen človek, ki ne želim biti. No, tako da če bom kaj falil, ki je pa kakšno nerodno sredo, po katerih pa jaz sem značilen, ampak ne tako, kot si nekateri mislijo, če vse ni res ne. Mi to oprostite. No, in da bi prišel na osebino, ne bom bil nevezan zaradi tega, ker to ne bi uspel v pari šampancih, pa zaradi tega, ker se ne bi želel ponavljati. Spoštovana Igor in Janez sta opravila tisto, kar sta vedno na svoji ravni in jaz ne bi želel tega ponavljati, zato bo skočil mogoče malo preskakovati, pa kljub temu vezati na to, kar sta ona kot uvodničarja za njihove, z njune perspektive tistega časa povsem korektno razložila, s tem, da uvodoma jim naj povem, da jo čaka z moje strani par korekcij, ampak to so pač moje mnenje. Naj to pokomentiram. Poglejte, 20 let je minilo. Mi smo akteri tistega časa, mi smo to ustvarjali v svoji funkciji. In kaj mislite, zakaj je danes ta zadeva še vedno tako nejasna, tako nepregledna, tako zelo nedorečena in celo med nami štirimi? Ne zato, da nas bi mučil kakšen IQ neravni številke čevljev ali kaj podobnega, zagotovo daleč od tega, ampak hočem reči, sem prepričan, da samo zaradi tega. Ta stvar je bila tako težka, ta stvar je bila tako komplicirana. Nemogoče. Pripeljali smo, potegnili smo voz, kar se tiče obrambnega in varnostnega sistema za zaščito procesa osamosvojitve iz blata, ki bi ga morda redko kdo. No in zdaj pa grem jaz na moj način predstaviti moje videnje. Jaz se rad vedno šalim in v šali pa sporočam resnico. Tako da čisto vse, kar bom povedal, je resno. Tudi če se bo zdelo mesto mada ni. Naj se vam uvodoma predstavim. No, vrej sem nas nekaj že povedal. Jaz sem, pa če oficijalje uporabim, če že vsi to, moderno, 16. naši slovenski vojski,